Zbor 40 neodvisnih novinarjev je ob odprtju sejma Kapital 2011 v Ljubljani podelil nagrado za najboljšega direktorja Janezu Škrabcu. Sem zelo počaščen, zato ker novinarji so zelo kritični do nas gospodarstvenikov, upravičeno, včasih tudi neupravičeno. Po drugi strani pa seveda stalno spremljajo, poglobljeno spremljajo naše delo in zato se mi zdi, da če so prišli do te ugotovitve, da jaz upravičujem da ustrezam tem kriterijem, sem zelo vesel. Moram pa reči, da me je zelo presenetilo to priznanje. Nagrade so podelili v okviru odprtja sejma, ki ga prireja revija Kapital. Odgovorni urednik revije Srečko Pirtovšek je zatrdil, da želijo sejmom, ki je zelo dobro obiskan, vnesti vsaj malo optimizma v svet finančne sivine. Slovenija po njegovih besedah doživlja razburkane čase. Za pot v boljše čase pa je po njegovih besedah potreben občutek za skupno dobro in s tem povezano okrepljeno sodelovanje v družbi. Ob odprtju sejma je spregovoril tudi finančni minister Franc Križanič. Dejal je, da je udeležba na sejmu eden od dokazov tega, da se krepi zaupanje vlagateljev v finančne trge. S to nagrado je Janez Škrabec ponovno dokazal, da je mogoče tudi v kriznih časih s kakovostnim in trdim delom dosegati dobre poslovne rezultate.